Tako, jaz sem se od dolgo, dolgo časa spraševala, kaj je tisto moje poslanstvo in kaj si želim početi. Imela sem že ogromno idej, kaj bi počela, ampak niti ene nisem zrealizirala poleg moje kariere, ravno zaradi tega, ker nisem bila prepričana, da je res tisto moj srčni posel. Rekla sem sama pri sebi, če grem v nekaj, hočem iti v nekaj, kar je res 100% to, kar si jaz želim. Tako da sem se odločila za akademijo, ker sem že v predstavitvi programa razumela, da se tukaj gre izjemno globoko v lastne želje in v vizijo tega, kar želiš početi med drugim. Zato sem se ravno zato odločila, da res štartam s tistim poslom, ki bo moj srčni posel. Poleg tega, vem, ogromno je programov, ogromno je akademij, ki jih najdeš na spletu, na socialnih omrežjih, ampak enostavno jaz sem začutila Tamaro kot mojo mentorico, tako po eni strani, zaradi tega, ker se mi je program vzel tak, da ti bo dal ogromno znanja v tem, kar želim početi, in poleg tega pa sem se malo začutila že zaradi njene posebnosti, pritegnili so me predvsem delfini. Bo čisto iskrena, ko sem videla program delfini, sem začutila, da Tamara je pač oseba, s katero želim sodelovati in sem začutila, da ji lahko zaupam. In si, je v bistvu akademija izpolnila pa to sodelovanje z mano, tvoje pričakovanja? Ja, seveda je izpolnilo, zato ker zdaj sem 100% v svojem srčnem poslu, sem izpeljala tak projekt do konca, torej od korporativne karijere do svojega srčnega posla. Mi je pa dala akademija še mnogo, mnogo več, kot sem pričakovala. Super, hvala. Pa še to, mogoče najpomembnejša stvar, si uspela, v bistvu ti si gradila posel iz nule, ne? Se pravi, ja. Nič, niti nisi imela jasno še, če se prav spomnim, oblikovane slike, kaj bi točno, ne? Zdaj pa se čuti ta tvoja strast, da trdno stojiš za tem, kar si ustvarila. Povej mi, najpomembnejše je seveda, da lahko potem na koncu posel tebe podpira tudi materialno, da živiš od tega, ali ti je uspelo skozi vse to tudi pač nagovoriti ljudi, prodati svoje programe. Mi je uspelo nagovoriti ljudi in v bistvu 10 mesecev po tem, ko sem začela akademijo, sem že dobila svojo prvo večjo stranko, ki je kupila moj program višje vrednosti. Tako da, apsolutno, ja, takrat tisto je bil dejansko res dokaz tega, da sem se stvari lotila prav in da ne delam prav nič narobe, da sem se odločila za ta ogromen krok v svoji karieri.